vedeti. Kako se vozi monocikl? Ja, na začetku se moraš sam naučiti kloniti. Ni tako pri navarnem kolesu, ko pritiskaš sam sprednji pedal. Ti bi mogel zmagati, ker se upaš vleš. Ko pritiskaš sam sprednji pedal, ne bude zelo. Ampak moraš se potima. Ko prije tukaj sem, moraš nekoliko druga, da ti šeš, moraš tega gore vleč počas. Na tem je sam vola na monocikl. Da ne pritiskaš sam sprednji pedal, ampak še vleče zelo vzal. Hvala.